V soboto, 23. marca 2013, je ob 19. uri v Domu kulture v Slovenskih Konjicah potekal zopet zanimiv glasbeni dogodek. Vokalna skupina Ekspe, 6 predstavnic ženskega in 5 predstavnikov moškega spola, je pripravila pester izbor domačih in tujih skladb iz svojega programa. Dogodek so poimenovali Ekspedicija, popotovanje z glasbo skozi naš čas, ravno zaradi vsebine. Na koncertu so predstavili vsa popotovanja po osebnih glasbenih poteh članic in članov skupine. Vsi člani in članice imajo za seboj petje v različnih glasbenih zasedbah doma in v širši okolici.
V goste so povabili zbore in pevske skupine, v katerih so tudi sami včasih prepevali. Prijaznemu povabilu so se odzvali Mešani pevski zbor Strune, Ženski pevski zbor Slovenske Konjice, Mešani pevski zbor Glaska iz Zgornje Polskave in Moški pevski zbor Obrtnik iz Lenarta. Ob pestri glasbeni spremljavi se je odvijal celoten program popotovanja vokalne skupine EXPE. Obiskovalce v dvorani, ki je bila tudi tokrat polna do zadnjega kotička, so s svojimi glasovi poskrbeli za prijeten sobotni večer. Umetniški vodja Mitja Krajnc in Dolores Fideršek, Katarina Fijavš, Bernarda Leva, Petra Mrzdovnik, Štefica Ribič, Natalija Rošer, Aleksander Fideršek, Anton Noner, Aleš Rošer in Andraž Tehovnik.